Fitness klub Ljubljana. Danes vam bom pokazal krožno vadbo, ki je zelo podobna crossfitu. Izvajali bomo vaje, s katerimi izboljšujemo koordinacijo, eksplozivnost, stabilizacijo trupa, se pravi, krepimo globinske mišice in pa tudi boljšo povezavo med mišicami in možgani. To krožno vadbo lahko izvajamo dvakrat do trikrat na teden. Trening ne vsebuje od 7 do 10 različnih vaj. Vaje izvajate brez pauze in naredite med 3 in 5 krogov. Ponovitev vaj naredite med 10 in 15, odvisno od slabe treniranosti in težavnosti vaje. Akcija, gremo. Prva postaja, počep na polovični žogi, prijemo palico, dvignemo nad glavo in izvajamo počep. Kar moramo paziti pri tej vaji je, da držimo skozi trebuh napet in palico držimo nad glavo. Krepimo predvsem stabilizatorje gležnja in sprednje stegenske mišice in stabilizatorje trupa in ramenskega obroča. Slednja postaja na TRX-u. Primemo za eno roko TRX, stisnemo trebuh, gremo nazaj in potegnemo predvsem s hrbtom. Pri tej mišici, pri tej vaji krepimo hrbne mišice, zadnje ramensko in biceps in seveda tudi stabilizatorje trupa. Slednja postaja, vzajemo polovično žogo. Razložimo roke za položaj sklec. Noge damo na klopco in izvajamo sklece in kontra koleno, kontra zapestje. Pri tej vaji krepimo prednje stegenske, stabilizatorje trupa, ramenskega obroča, triceps in prsne mišice. In paziti moramo, da so trebušne mišice skozi napete. Slednja postaja. Se ležemo, dvignemo tež, dvignemo noge, tež pred sabo in samo delamo zasuke trupa. Pri tej vaji krepimo stranske trebušne mišice. Slednja vaja so poskoki, pri katerih krepimo meča in sprednje stegenske mišice, krepimo pa predvsem eksplozivnost. In paziti moramo, da peta ne pride na tla. Slednja vaja. Imamo tež, na palico in dvignemo, naložimo in imamo nad glavo. Paziti moramo, da palico, ki jo dvigujemo, dvignemo do višine brade, hitro zasučemo konce, dvignemo nad glavo. In isto podalj. Zadnja vaja. Prijemamo tež in jo vrtimo blizu glave. Lepo prenašamo težo v teži z ene rame na drugo in s to vajo krepimo prenos teže iz srednjega dela ramena na sprednji del rame. Prvo naredimo v eno stran in nato v drugo. To je to.